A ti še kar snemaš. Mori mi, ja, razumeš. Pa sem končno najdva enega, ki govori angliško. Ni več smišen. A už skočil. Drugi je pa prav za sebe. Kar slabo. Živjo, živjo, spet nekam gremo in tokrat na čist kontrastne razmere, kakor jih imamo v Sloveniji, kakor lahko vidite, je tle tedni tle zale največje sneženje in mi gremo na najbolj tople razmere, tako da komi čakam in se slišimo naprej na letališču. Treviso airport, čist mehan letališče, ampak še zmer totalno smaramo, res je vcaj, da smo prišli sem. Tukaj pa vidimo, da je totalna gužba z ljudmi. Vidite, da sonce sije, človek. Oblačno je, pogled javen. Oblačno je. In to so pa naši golfisti. Oh, živjo. Končno imamo enkrat srečo. Z nekim apartmanjem, da vse štima, gremo kar pogledat. Zdaj smo lepo odeli točki, viza, tale travca. Imamo tudi za žar, neko špensi zadevco v ležalnik. Jaz se grem v lež. Pristali smo v Las Palmasu, vredno se imenuje po vseh teh palmah, ki jih ima. Zdaj smo se pa odpeljali v Mas Palomas. Na jugu otoka. Na jugu otoka, tako kot kamerman Štefan rad pove. Zdaj le nekaj piha, ampak planiramo narediti veliko golf treningov in pa tudi kolesarskih treningov. Drugače pa zdaj le fanta odhajata na kolo. Tole je BH setup, pa ne vemo. Midva zdaj pičiva na kolo. Danes že kar na eno večerno turco. Upamo, da bo tak en lep zahod. Skor afriški, tlele, čisto v Afriki na Gran Canarije. Tako da, mogoče se slišimo kaj vmes, definitivno pa kasneje. Evo, to je za danes nekak vrh, cilj tega enega prvega rajda. Zgleda kar majestic, ali kako bi rekel. To je najverjetno, tega pri nas ni. Več kak zahod, da je tole toplo, toliko ni januarja. Je res zelano, kada je veliko čavi. Ja. A si bil ti kje v bazenu danes? Kaj sem bil? In je mrzel.
kam pa greš? Gremo se kopat. Tule, če prelepi bazen. Meri do 2 metra 40. Oh, sam skočet moraš ni druge. Da greš ti se sam zmrz ven. Ne, ne se grem. Ok, sam grem pa takoj ven. No. Na se obrnem. Kole? Ja. Sem pa krvni iz 2.16. Grem noter sem. Wim Hof metoda. Životna bruka. A zdica baba, no. A už skoču. Je pa kar topla danes. Gospod je šel kar ven takoj. Sonce pokaže. Tako pa zgleda ogrevanje. Ej, torej, Andrej, prihajajte proti cilju, torej, tekač, morda tudi atlet. Rekrat le plava, stari. Ne pa si pridejo tu ljudi, noge sem umil takaj. Slivan je pa prva, pa se noči kopat. Drugač kar paše, tale. Čitnič ni to vidi. Pa huj, kaj še šradilnik kopat je ga. Andrej bo zdaj probal nekaj zadet. V bistvu, da vidimo, v kolikih poskusih mu bo ratal, ampak zares. Bo probu sem noter zadeti. Kaka. Ja razum se podaja. Dejmo se, no, zarej sem. Tak bliz. Kaj do od golfa? Ja, na primer, to je največja bombetina v golfu. Štefan Kovač. Ne, to je palca, ki se imenuje driver. Vidite, je zelo masivna. Pa bomo kaj pokazali, kako se maha s tem. Bo Štefan malo nakazal. Zdaj je pa končno čas še za golf. Danes bomo odigrali nekaj 18 luken na tem srednje zahtevnem igrišču. In tukaj je res hodo, ker kakor lahko vidite, itak tukaj je vrhunska travca, vso okol je pa sama skala. In je res toliko zanimiv, sploh, ker pogledaš malo daleč, pa vidiš to, kako je tukaj lepo zrihten vse. Sploh pa zaradi tega, ker imajo tukaj čez cel let odlično vreme, imajo toliko dober zrihten na golf igrišče, kjer je lahko vzdržavati. Zdaj pa letimo igrati, da vidimo, kdo bo zmagal. Lep pozdrav iz sedme lukne, ko bomo zdaj posneli, malo da vidite, kako naša igra poteka. Sem dve lukni nazaj, jaz naredil hole in one, v bistvu moj prvi hole in one ever, tako da smo vsi veseli, najbolj pa jaz. Pozdravljen. Tiha za ne. Precej. Drugač pa tukaj na Kanarcih imajo pa zelo veliko kaktusov, pa takih rastlin, ki drugač v Evropi jih ne najdeš. Ampak zaradi tega topoga podnebja, pa ker praktično ni zime, lahko vse tle uspeva. In tudi sadje, ki ga imaš v trgovini, pa piše, da je Španije, je zelo velika vrednost, da je iz tukaj, ker pač lahko dvakrat na leta, pa celo trikrat obrodi. Ti sadeš in
zato imate le velik plantaž. Imajo pa tukaj zelo velik različnih kaktusov, take smešne. Eni so tako čist mehni pa debeli, eni so pa pač daljši pa oži. Zelo smešen, ampak. Ja, no. Takle imamo. Nimaš kaj. Taksi, dobro, da nismo Nemči, ker tam nekako ne smeš stegovati desne roke. Lačen sem, žejen sem. Glej, svetilnik. Radijske reklame pa te fore. Za hod smo prišli sem na obalo. Kamni so taki čist zeleni, ker je pač med plimo tle voda. Očitno nobeno ni do tega, da bi po kamni hodil, samo mi smo šli pogledati, ker je pač zanimiv. Zdaj pa še na sipine. Skulptura je pa isto, kot smo kot otroc delali z rokem pa s peskom, sam pač kot čist next level. Je to to, kar je bilo v centru Mas Palomasa, pa v naslednjih dneh bomo šli po otoku in pokazali največje znamenitosti tega otoka, da boste res vedeli, kako je tle. Tako da nam se sam še vrnemo v naš bungalov, pa se vidimo naslednjič.